vidiš kaj, dočakali smo 25. obletnico Top Fita, srebrno. In prišel je trenutek, da ta dogodek proslavimo tudi z našimi zvestimi člani, prijatelji, poslovnimi partnerji, ki so vseh teh 25 let nas spremljali. Pripravljamo velik žur, koncert Magnifica. Vsi vabljeni, da se z nami poveselite in obeležite ta dogodek. Ti pa mogoče povej še v svoji noti, kaj jim pripravljamo. Torej, Top Fit povezuje ena velika strokovnost in ob tem velikem jubilejnem dogodku bi rada povabila vse Celjane, vse okolišane, da se nam pridružijo na velikem žuru Magnifica, ki bo 16.9. tukaj na vrtu Top Fita. Ne bo vam žal, obeta se nam velik žur.